Jeder muss auch noch nicht viel. Ali uglavnom ophodnja mora doći vsaka dva dni. Velik del slovenskega prebivalstva, tudi lastnik na Hrvaškem primorju in tudi Slovenci bi se radi znobili tistih posebej poletnih čakanj na mejnih prehodih za Hrvaško. Zato upam, da vam bo že v času francoskega predsedstva uspel korak naprej in da je po moji oceni nek realen rok, kjer bi Hrvaška lahko vstopila v šengensko območje že tam v začetku leta 2023, torej relativno zelo, zelo, zelo hitro.